Ocena dela ustanove, kot je sodišče skozi statistične parametre, je zelo zahtevno in tudi precej zavajajoče. Ne glede na to, so osnovni parametri in kazalci za sodno okrožje Ptuj za leto 2023 dobri. Glavni statistični podatek za okrožno sodišče na Ptuju, okrajno sodišče na Ptuju in okrajno sodišče v Ormožu za leto 2023 je ta, da so prejeli 26.371 zadev, od katerih so rešili 26.432 zadev. V letu 2023 smo zelo zadovoljni za število rešenih primerov, zaradi tega, ker smo rešili več, kakor smo prejeli. To je bistveno za sodišče. Kazensko preiskovalni oddelek, pravdni oddelek, gospodarski oddelek in družinski oddelek sodnega okrožja Ptuj so v lanskem letu beležili več rešenih zadev kot prejetih zadev. Praktično smo bili uspešni na vseh področjih. Na vseh področjih smo rešili več zadev, kot smo jih prejeli. Posebej bi mora biti tu izpostavila pravno področje, ki zelo izstopa, prav tako družino in pa gospodarsko področje ter izvršbo. Tudi na prekrških smo marsikaj postorili v pozitivni smeri. Pri tem bi mora biti povedala na tem mestu, da je bilo sodišče tako prepoznalo s strani Vrhovnega sodišča kot tako uspešno, da smo bili povabljeni na konferenco dobrih praks na Brdo, kjer smo predstavili svoje projekte v zvezi z družinskim področjem, prav tako na pravdnem oddelku, kjer deluje enoviti oddelek, tudi na gospodarskem področju, kjer je mora biti posebnost v tem, da je specifično delo in kjer sodnika razglašata sodbe na naroku, kar pomeni, da se je tudi kvaliteta sodnih odločb zelo izboljšala ta dva sodnika tudi pomagata celjskemu okrožnemu sodišču, ki je zasipano z številnimi nerešenimi gospodarskimi postopki. Ob koncu lanskega leta so našteli 779 nerešenih zadev, kar je za skoraj 14% manj v primerjavi s prejšnjim letom. Se pa je na drugi strani podaljšal čas reševanja zadev, a vedno manj je tistih zadev, ki se vlečejo že dalj časa, kar pomeni že 5 ali 10 let. Zagotovo še takšne zadeve obstajajo, ampak moram se pohvaliti v imenu svojih kolegov, da smo uspeli rešiti na določenih področjih celo z 50% smo boljši, kakor v preteklem letu. Torej se pravi, za 50% smo rešili več starejših zadev, kakor prejšnja leta. To je zelo veliko število. Pomembno je, da smo na gospodarskem oddelku, torej na področju Ferbundov, torej to so znane poplave iz preteklih let, rešili zelo veliko zadev, prav tako tudi na pravdnem področju, kjer tudi obravnavamo tovrstne odškodninske zadeve. V zadnjih letih je na Ptujskem okrožnem sodišču najbolj odmeval primer Silva Drevenška, saj so ga zaradi trojnega umora obsodili na dosmrtno kazen. Prav tako pomembna zadeva je tudi tožba približno 80 oškodovancev po poplavah reke Drave leta 2012 proti upravljavcu hidroelektrarn na reki Dravi v Avstriji, družbi Ferbund. Zadeve Ferbund smo v veliki meri že rešili. Obravnavajo se torej na gospodarskem oddelku, obravnavajo se tudi na pravdnem oddelku in tu se lahko pohvalimo, torej, da pričakujemo torej tudi, da bodo zdaj v tem tekočem ali pa vse drugem letu torej zadeve v celoti rešene. Na vseh treh sodiščih je trenutno skupno zaposlenih 151 ljudi in med njimi je 26 sodnikov. V tem letu je že odšla torej ena zelo izkušena kazenska sodnica v pokoj. Zelo se nam bo to odražalo pri našem številu rešenih zadev, zagotovo, ker je bila zelo izkušena. Prav tako kmalo odhaja čez nekaj mesecev drugi kazenski sodnik in napoveduje se že upokojitev še za tretjo kazensko sodnico, torej na kazenskem področju bomo imeli težavo, ampak srečo imamo v tem, ker nas je pri naši prošnji za razpis sodniških mest Vrhovno sodišče
poslušalo in nam ugodilo, torej, da smo dobili dva razpisa, dobimo novo sodnico, mlajšo, torej izkušeno okrajno sodnico, ki bo sedaj nastopila delo in je že nastopila v tem mesecu sodniško službo kot okrožna sodnica na Ptuju in še enega sodnika, katerega, za katerega postopek še poteka, ni končan, predvidevamo, da bo ta zadeva zaključena nekje do maja. Predsednica okrožnega sodišča na Ptuju Albina Hrnec-Pečnik je izpostavila še nekaj projektov, ki so jih v letu 2023 izpeljali na sodnem okrožju Ptuj. Na področju nepravdnega oddelka, torej na okrajnem sodišču, poteka interni projekt, ki si ga je kolegica tudi sama zadala in ga vodi zelo uspešno. S tem smo tudi rešili veliko zapuščinskih zadev. To je naš interni notranji projekt, s katerim smo želeli rešiti čim prej starejše zadeve. Kar se tiče ostalih projektov, torej sem omenila, da smo sodelovali na Brdo, na konferenci dobrih praks, to je praktično bila velika pohvala za nas, ker so celo tri oddelke sodelovali, kar je redkost za tako majhno sodišče, kot je naše. Prav tako bi povedala, da smo imeli dan odprtih vrat, kjer smo ljudi seznanili z našim delom, torej na različnih oddelkih. Tudi to se mi zdi, da je bilo zelo pomembno za naš kraj. Namreč dobili smo zelo pozitivne odzive v zvezi s tem in mora biti bomo to zadevo še ponovili, ker so določene želje že bile izražene, predvsem s strani srednješolcev, ki bi se radi malo bolj informirali, kako poteka delo na sodišču, kakšna je vloga sodnika in ostalih deležnikov. Za leto 2024 si želijo, da bi prišlo do selitve dela okrajnega sodišča na Ptuju na lokacijo na Votnikovi ulici 2 na Ptuju. Te prostore je odkupilo Ministrstvo za pravosodje z namenom širjenja Ptujskega sodišča. V prenovljenih prostorih bo arhiv in razpravne dvorane. Po nakupu se zdaj že nekaj časa urejajo novi sodni prostori na Ptuju. Mi pričakujemo, da bodo te zadeve čim prej urejene, da se bodo lahko, da bomo lahko rešili problem z arhivom, tudi z problem z zemljiško knjigo, da se bodo dobile razpravne dvorane, ki so nam obljubljene, torej ki se izvajajo, torej ta dela se izvajajo. Zdaj, dokdaj se bo to izvedlo, nam je bilo rečeno, do konec tega tekočega leta. Upajmo, da bo temu tako. S tem bi pridobili seveda razpravne dvorane, ki bi bile ustrezne in varne tako za sodnika, kakor za stranke. Leto 2024 je zaenkrat tudi v znamenju sodniške stavke. Do te je prišlo, ker vlada Republike Slovenije ni uredila položaja glede sodniških plač. Jaz ne bi govorila o stavki sodnikov. Gre bolj za protest sodnikov, torej sodstvo pričakuje, da bosta drugi veji oblasti upoštevali odločbo ustavnega sodišča. Mi pričakujemo od državljanov, da spoštujejo odločbe sodišč, torej je še toliko bolj pomembno, da se tako obnašajo tudi oblastniki. Kljub opozorilni stavki sodnikov delov na sodnem okrožju Ptuj poteka zaenkrat normalno. Na vseh treh sodiščih, okrožnem sodišču na Ptuju, okrajnem sodišču na Ptuju in okrajnem sodišču v Ormožu pa si v letu 2024 želijo, da bodo obvladovali število prejetih zadev in zmanjševali število nerešenih zadev, ter si bodo z različnimi ukrepi prizadevali za skrajšanje časa reševanja postopkov na posameznih področjih.